Ekola. Ok, torej danes smo tukaj zato, da, da govorimo o nakupu manjšega destilatorja, se pravi, govorili bomo o destilatorjih za domačo uporabo, kar pomeni, da so bolj kot neprimerni za tiste, ki imate kakšen vrt ali pa živite kje ob kakšnem travniku ali pa gozdu, pa bi želeli kakšno rastlinco zdestilirati. Se pravi, ne bomo govorili o tistih velikih, velikih destilatorjih, zato ker je sama destilacija takrat drugačna, tudi destilatorji, pač določene specifike destilatorjev so takrat nekoliko drugačne kot ko mi destiliramo v manjšem obsegu, se pravi, govorimo tam lahko o dvolitrskem, petlitrskem, mogoče desetlitrskem destilatorju, to so zame osebno majhni destilatorji, medtem ko potem 50-100-litrski je pa že v bistvu malo bolj konkreten destilator. Torej, glavna stvar danes pravzaprav je bila, da pokomentiramo razlike med destilatorji, zato ker to je pravzaprav tisto glavno, po čemer se boste sami odločili, kateri destilator boste kupili. Veliko vprašanj je bilo z tega področja, zato sem jaz neke stvari dala v, oziroma bomo bolj kot ne vse prekomentirali. Na ta prvem slajdu si lahko že ogledate slike vseh treh destilatorjev, se pravi, levo imamo steklen destilator, to je dvolitrski, desno zgoraj imamo bakren destilator in spodaj imamo inox destilator. Se pravi, tukaj lahko tudi vidite, kako so videti posamezni destilatorji. Zdaj obstajajo seveda različne variante, pa tudi pomembno je, kako veliki so. Ampak na slikico se bo mogoče še kaj vrnila nazaj. Torej, za začetek sem rekla, da bi startali s primerjavo steklenega in bakrenega destilatorja. Bom omenjala ves čas tudi inox, ampak ko govorimo o destilaciji v manjšem obsegu, ko govorimo o manjših destilatorjih, v bistvu težko govorimo o inox destilatorju, zato ker zelo majhnih inox destilatorjev ni. Nisem preverjala, koliko točno litrske se dobi, sem pred kratkim slišala, da se dobi ponekod tudi neke majhne, ampak so precej dragi, pa zelo, zelo redki. Tako da bolj kot ne bomo danes govorili o steklenem destilatorju in o bakrenem destilatorju, bom pa kot material seveda omenjala tudi inox, tako da bomo tudi to pokomentirali. Se pravi, zdaj mogoče samo še mačkan, vam bom kar premaknila slajd, zato da da mi ne berete, ampak da me poslušate. Se pravi, mogoče samo še začetek za tiste, ki niste videli objave in mojega vprašanja, a bi vam bilo to predavanje zanimivo, se pravi, zakaj sploh sem organizirala to predavanje. Torej, v naravnem kotičku prodajam tudi steklene destilatorje, ampak sem se odločila, da bom s prodajo zaključila, zato, ker imam nove projekte in enostavno vsega je preveč in več kot toliko ne zmorem. In ogromno informacij sem dobila oziroma ogromno mailov sem dobila in sporočil sem dobila, da vi pa razmišljate, da bi ga kupili, pa da zdaj ga ne veste, kje ga boste lahko pa tako naprej. Se pravi, jaz sem ponosna lastnica treh steklenih destilatorjev, dvakrat dvalitrskega in pa imam tudi petlitrskega, ampak jaz vam povem tako, kakor je. Meni je popolnoma vseeno, kater destilator kupite, ne glede na to, da prodajam steklene, nisem tukaj zato, da bi od mene kupil destilator. Nakup destilatorja je zelo pomembna odločitev, zato ker ga kupite samo enkrat v življenju. Razen, če se odločite, da kasneje kupite enega večjega, pa se s tem začnete ukvarjati. Drugač pa je to stvar, ki jo pravite enkrat v življenju, zato je res pomembno, da najdete ta pravka. Tako da moj namen ni, da vas prepričujem v nakup steklenega, seveda pa mi je steklo kot material zelo, zelo blizu in sem zelo, zelo navdušena nad svojim steklenim destilatorjem in vem tudi, kakšne zgodbe so moje, kakšne zgodbe imajo moje prijateljice, ki imajo bakrene destilatorje, tako da iz tega razloga bom seveda še nekoliko bolj zagovarjala steklen destilator, ampak ne me narobe razumeti, ne bom pristranska, tako da brez skrbi, kar se tega tiče.
Eko, gremo nazaj na moj slajd. Torej, če pogledamo primerjavo med steklenim in bakrenim destilatorjem, prva pomembna stvar je, da v steklenem destilatorju, in to je pravzaprav ena glavnih prednosti steklenega destilatorja, je, da celoten proces destilacije lahko opazujete. Meni osebno je to ogromno vredno, ne samo zato, ker si zraven in opazuješ in si navdušen, boste videli potem destilacijo kamilice, zakaj je tako veliko navdušenje, ne? Ni samo stvar v tem, da radi gledamo, da radi spremljamo in da je to eno tako čudovita izkušnja. Meni osebno zelo pomaga se odločiti, kdaj zaključiti z destilacijo. Koliko časa destilirati je vprašanje, s katerim se vsi ukvarjamo in ki je pravzaprav en največjih izzivov pri destilaciji, pri destiliranju in ni konkretnih odgovorov, ni odgovora, ja, destiliramo pol ure, destiliramo 3/4 ure, destiliramo 2 uri. Veliko faktorjev je, ki vpliva na destilacijo in meni osebno med drugim zelo pomaga določati, kdaj zaključiti destilacijo, to, da vidim proces. Jaz vidim, kdaj rastlinski material nima več življenja v sebi in poleg drugih stvari, ki jih preverjam, preverim tudi to oziroma opazujem tudi to in se zato lažje odločim, kdaj bom zaključila z destilacijo, kdaj je dovolj, kdaj enostavno rastlina nima več v sebi življenja in nima smisla za nadaljevanje. Tako da meni osebno je to zelo pomembno, že tudi zaradi samega procesa. Naslednja ključna stvar je se pravi sam material, torej steklo je inertno in to je pač edini material, ki je inerten. Inertno pomeni, da pač ne reagira na kakršenkoli način z ničemer. In to je tudi ena od glavnih prednosti stekla. Se pravi, steklo je inertno, medtem ko bakar in inoks nista. Inoks je sicer nerjaveč material in je iz tega razloga boljši v tem smislu v primerjavi z bakrom. Še vedno pa sem vam tudi na slajdih napisala v analizah hidrolatov in tistih, ki so jih destilirali iz bakra in tistih, ki so jih destilirali z inoksom, lahko najdete težke kovine. Nekaj o tem bom pokazala tudi na naslednjem slajdu, ampak to je pravzaprav ena taka stvar, ki je nekako domači ustvarjalci, domači destilerji nismo pričakovali in se mi zdi ključna in danes bomo kar nekaj o tem rekli. Se pravi, steklo je inertno, z ničemer ne reagira, to je zelo pomembno za to, da dobimo ven res čist hidrolat. Zdaj, če malo predebatiramo bakar in inoks. Torej, kaj je težava? Mačkam drugač bom naredila, bom dala tudi kartlele, pa se bomo potem vrnili nazaj na prejšnji slajd. Torej, napisala sem vam, kaj so analize pokazale. Ne vem, če poznate Anne Herman in njen Circle Institute. Torej, Anne Herman je svetovno znana aromaterapevtka, ki je v bistvu svoje življenje posvetila ravno destilaciji. Ona sicer destilira z bakrenimi destilatorji in raziskuje in ta njen inštitut je en redkih organizacij, ki destilira, ne ki destilira, ki analizira hidrolate in posebnosti komponent in tudi v smislu v zadnjih letih tudi, kaj so dodatne primesi še zraven. Se pravi, kaj se v naših hidrolatih dejansko nahaja. In ona je pred letom in pol dvema letoma, v glavnem novembra 2018, javno spregovorila tudi na Facebooku o tem. Drugače sem bila na botaniki, to je aromaterapevtska konferenca, ko je Anne Herman govorila javno o tem, o težavah s tem, da se v analizah hidrolatov nahajajo predvsem težke kovine. Torej, kaj so pokazale njene analize? Iz bakrenega destilatorja se poleg bakra, se pravi, izloča se in bakr v hidrolat, poleg bakra pa se izločajo tudi druge težke kovine. Ravno tako je ugotovila, da se tudi iz inox destilatorja lahko izločajo težke kovine,
predvsem so našli svinec. Drugače pa v hidrolatih, ki se prodajajo na trgu in jih ona analizira, je našla, oziroma analize so njene pokazale, sledi bakra, svinca, železa, barija, kroma, mangana, cinka in nikle. Torej vse te snovi se v hidrolatih lahko nahajajo in to se ponavadi zgodi, zato ker izhajajo iz samega materijala, se pravi iz destilatorja. Torej destilator je tukaj ključen. Torej, v čem je problem? Bakar je dokaj težko oblikovati in zato mu dodajo nekatere druge kovine zraven, zato da ga lažje oblikujejo. In pa druga problematična točka destilatorja so spoji. Spoji so pogosto cinkani oziroma so dodane še kakšne druge. Jaz se tukaj nisem zelo poglabljala, tudi to niso informacije, ki bi nam bile dostopne, tako da vse, kar imam, je od N. Harman, pa še en vir sem našla, tako da to je vse informacije, ki jih imamo. Torej, dejstvo je, da je torej destilator tisti, iz katerega se določene snovi prenesejo potem v hidrolat. Zdaj, mogoče samo informacijo, ki sem jo potem, ko sem zelo, zelo, zelo veliko brskala, še do nje prišla. Torej, lahko je sam problem destilator, lahko so problem spoji, torej samo na tistem predelu in pa največ težav, to je pa N. Harman omenila, največ težav je v ohlajevalnem delu, se pravi, ne hladilnik, ampak kondenzator. Torej, bomo potem, oziroma lahko pokažem, če pogledamo nazaj, se pravi, če pogledate bakren destilator in pa inox destilator, torej ta desni del je namenjen ohlajanju, torej to je v bistvu hladilni del, a ne? In znotraj tega dela, odspodi pri inox destilatorju se malenkost vidi, ne vem, če vidite, je en del zaokrožene cevi. Torej, hladilnik je večinoma narejen tako, da je spiralna cev in fajn je, da je ta pot ohlajanja čim daljša. In v bistvu ta del, torej ta kondenzator, ne bi bil menda tisti, ki je najbolj problematičen. In N. Harman je pri svojem destilatorju, bakrenem destilatorju, zamenjala to cev za neko drugo in je v bistvu uspela zmanjšati te snovi na nek minimum. Se pravi, zelo, zelo, zelo je zmanjšala te snovi v hidrolatu samo s tem, ko je v bistvu zamenjala ta kondenzator z nekim drugim. Torej, to so lahko v bistvu predeli, kjer so težave, kar se tiče težkih kovin. Naslednja stvar, torej, če gremo nazaj na primerjavo steklenega, bakrenega in inox destilatorja, meni osebno zelo, zelo pomembna prednost in super prednost je to, da komplet destilatorja steklenega je prilagodljiv. Kaj to pomeni? Torej, če pogledamo spet nazaj, imamo spodnja bučka, je dvolitrska bučka za vodo, se pravi grelna bučka, zgornja bučka je biomasna bučka, se pravi bučka za rastlinski material. In če se meni zgodi, da imam, jaz bom samo mečkam šla nazaj, ker vidim, da mi neki internet ponagajal, ali lahko samo prosim mi napišete, če me še vidite, ker vidim, da piše connecting, pa nisem sigurna, a sem še z vami, a me še poslušate, vidimo, slišimo, super. Super, super, super. Hvala Tina, hvala Marjan, hvala Aleksandra, super. Ok, torej grem nazaj na share screen in na našo PowerPoint predstavito. Eko, super, hvala za odzive. Torej, ostali smo pri bučki. Če se zgodi, da je rastlinskega materijala preveč, za mojo dvolitrsko bučko lahko jaz v isti komplet destilatorja, ki ga že imam, pustim spodnjo dvolitrsko bučko in samo zgornjo bučko zamenjam za večjo, torej petlitrsko bučko in destiliram v bistvu z istim destilatorjem. Torej, zakaj je meni osebno to zelo pomembno? Torej, samo enkrat se mi je zgodilo,
imam prijateljico, ki je veliko na Cresu in mi je prinesla smilj. Prinesla mi ga je ogromno boršo in tega smilja je bilo zelo, zelo, zelo veliko in smilj je en od tistih rastlin, ki jih je treba zdestilirati takoj, zato ker izredno hitro zgublja eterično olje in tudi v osnovi ga ima zelo malo. Zato sem želela čim prej zdestilirati ta smilj in to je bilo videti tako, da sem 4-krat zaporedoma destilirala in zadnja destilacija, mislim, da se je zaključila okrog 3 zjutraj, zaključila jo moja mami, niti ne jaz, ker jaz sem šla spat, ker sem bila že preutrujena. In zakaj vam zdaj to razlagam, ko bomo govorili še naprej o steklenem destilatorju, se upravičujem, cele dneve govorim, potem se mi jezik prav zatika. Kaj je stvar? Preutrujen si. Dve destilaciji mogoče še gresta, eno za drugo, tretja, četrta je pa absolutno preveč in sploh pri steklenem destilatorju se vam ne sme zgoditi, da ste preutrujeni, ker ko ste preutrujeni, se zgodi kakšna napaka in se vam lahko destilator razbija, ne, o tem bomo še govorili. Tako da meni je ogromno vredno to, da se lahko bučko zamenja, to pomeni, da še vedno destilator ostane enak, ni vam potrebno večjega kupovati, samo zamenjate bučko za tisto eno destilacijo in ste v bistvu rešili stvari. Tako da meni osebno je to zelo, zelo velika prednost. Vemo pa, ne, da pač enkrat imamo več rastlinskega materijala, enkrat imamo manj rastlinskega materijala, tako da to je ena taka zelo fajn stvar. Naslednja stvar pri steklenem destilatorju, se pravi prednost steklenega destilatorja pred ostalimi, je, da je separator, se pravi to je ločevalnik, je del samega destilatorja, kar pomeni, da nakup ni potreben. Še enkrat bom pokazala slikco, da si predstavljate, torej, če pogledate, če pogledate moj steklen destilator, a ne, boste videli, da samo trenutek. Ok, smo še tukaj, a ne. Se pravi, poglejmo destilator. Spodnja bučka, zgornja bučka, most, na desni strani imate hladilni del in čisto spodnji zadnji del na desni strani je separator. Vidite lahko tudi tisto pipco, a ne, potem si bomo pogledali bolj podrobno. Torej, to je separator. Torej, pomembna prednost meni osebno steklenega destilatorja je, da je separator že del destilatorja in zdaj se bom navezala še na naslednjo alinejo, ne samo zato, ker ni potreben dodaten nakup, ampak ena druga stvar je še precej bolj pomembna in namreč moje osebno mnenje je, da zaradi tega, ker je separator že del destilatorja, je izkoristek eteričnega olja na koncu boljši oziroma manjša izguba eteričnega olja je. Zakaj? Spet se bom vrnila nazaj na slikce destilatorjev. Min grede, nekdo ima vklopljen kabina, izklopila vas bom. Se pravi, ja, predstavljate si, ko destilirate, vedno hidrolat in eterično olje odtekata pač v nek lonec, ponavadi damo kakšen kozarc, lahko tudi direktno v steklenico, odvisno na kakšen način ga zbirate, a ne? In zdaj, pri nas, če si pogledate pri steklenem destilatorju, če si pogledate slikco, a ne, imate separator, kjer se nabira eterično olje in v naš steklen kozarec kaplja samo hidrolat. Torej, eterično olje ostaja ves čas v separatorju, eterično olje ostaja na vrhu, zato ker je lažje od hidrolata in hidrolat potem kaplja v kozarec. Če pogledate bakren in inox destilator, vidite v tem delu, kjer se ohlaja, da vidite eno tako kratko cevko, torej tam izteka hidrolat z eteričnim oljem. In zdaj, če vi tam spodaj postavite steklen kozarec, vi zbirate v bistvu hidrolat in eterično olje. Torej spodaj bo hidrolat, voda, eterično olje bo vedno plavalo na površju, ker je pač razlika v sami
danes mi ne grejo besede. Torej, ločite se. In zdaj, če vi zbirate hidrolat v ta kozarec, imate hidrolat, na vrhu eterično olje. Če želite to ločiti, vse skupaj prelijete ponavadi v li ločnik, torej dobimo tak li, ki ima na koncu tako pipco, kot ima stekleni destilator, tisto belo-rdečo zadevo in v bistvu pipco odprete, spustite ta hidrolat, da se steče v steklenico ali v nek drug kozarec in potem zaprete pipco in ujamete v bistvu eterično olje. In zdaj, kaj je s to izgubo eteričnega olja? Imejte v mislih, da govorimo o majhnem destilatorju in pri majhnem destilatorju je malo eteričnega olja. Se pravi, zelo se pozna, če se nam tekom destilacije zgubi en mililiter, ker lahko, da ga na koncu zato ne dobimo nič ali pa lahko, da ga dobimo en mililiter namesto dva. Torej, ta en mililiter je, samo kot primer dajem, ne, je zelo, zelo dragocen. Torej, kaj je zdaj s to... Aha, nekaj sem vam... Nekdo je nekaj narisal. Kaj je zdaj s to, s to izgubo, ne? Še enkrat, torej vi date, vi zbirate hidrolat v kozarec. In kaj je značilnost eteričnega olja? Eterično olje pride ob destilaciji že čisto na začetku, se pravi s prvimi kapljicami hidrolata prihaja že tudi eterično olje. In to eterično olje s hidrolatom kaplja v vaš kozarec. In značilnost eteričnega olja je, da se v takih mini, mini majhnih mikrokapljicah lima, torej se zalepi za steklovino, torej za vaš steklen kozarc. Torej, vi v ta steklen kozarc vam kaplja eterično olje, vam kaplja hidrolat in te mini, mini kapljice eteričnega olja, ki niti ni nujno, da jih vidite, se zalepijo tako pomalem za, za vaš, za vašo steklovino, ne, se pravi za vaš kozarec. In ko nivo hidrolata narašča, te mini kapljice še vedno ostajajo, večina eterike gre s hidrolatom navzgor, ampak mini kapljice se ves čas pomalem limajo na, na naše stene steklenega kozarca. Ne. Torej, tukaj izgubimo nekaj eteričnega olja. In zdaj si predstavljate, da to, kar ste, se pravi, vi zaključite destilacijo, zbrali ste, ne vem, pol, recimo 500 ml hidrolata ali pa 1 liter ali pa 200 ml, nima veze. In zdaj to iz kozarca prelijete v liločnik in kaj se zgodi? Torej, vse to se premeša, vi zlijete v liločnik, liločnik je ravno tako ponavadi steklen, pa tudi, če ne, ni pomembno. Torej, eterika se ponovno v mikrokapljicah, ko gre, ko vi ločujete, a ne, zalima za ta vaš liločnik in spet en del tega zgubite. In pa še tretji del je pa ohlajevalni del, torej hladilnik. Če pogledate tale hladilnik, o hladilnikih bomo sicer na koncu še nekaj rekli, ampak tale hladilnik je cevast, to pomeni, mečkan slabo se vidi, ampak znotraj tega dela hladilnika je še ena ozka cev in v bistvu po tej cevi kapljata hidrolat in oziroma tečeta hidrolat in eterično olje in ravno tako se na to cev zalima eterično olje, to boste videli potem, ko bomo kamilco gledali, pri kamilci se vidi, ker je modra, ne? In ta pot je precej krajša, kot je pa pot, če si pogledate recimo inox destilator, kjer je ohlajevalni del precej večji in hkrati vidite te spirale, ki grejo, ki so dobre za ohlajanje, ampak po vsem tem delu, po vsej tej spirali se v bistvu eterično olje pomalem nabira in pomalem zgublja. Tako da moje mnenje je, da... Kar se tiče izgube, je dejansko zelo, zelo pomembno, kakšen destilator imamo. Zakaj? Zato, ker mi je bilo izredno nenavadno, preden sem kupila steklen destilator, torej moj prvi steklen destilator je bil dvolitrski, jaz sem se pogovarjala s prijateljicama in ena je imela 5-litrski destilator bakren in druga je imela 10-litrski destilator bakren. In ona, ki je imela 5-litrski destilator, je rekla, da ona sploh ne pobira eteričnega olja, kar pomeni, da ga ne dela separacije, torej ne ločuje, ker enostavno je tako malo eterike, da kar pusti na hidrolatu, kar govorimo o kapljici dveh oziroma o parih kapljicah, odvisno seveda od tega, kaj destilira. Tudi tista, ki je imela 10-litrski destilator, je govorila o nekih zelo, zelo majhnih količinah eteričnega olja.
In seveda, ker sem jaz kupila dvolitrski destilator, sem si lahko predstavljate, pričakovala, da ne bo eteričnega olja nič sploh, ker če una s 5-litrskim, pa una s 10-litrskim, ne dobite vse skupinač, kako bi lahko iz dvolitrskega destilatorja kaj prišlo. Pokazala vam bom slikce, ampak boste presenečeni. Meni, moj dvolitrski destilator daje zelo lep donos, seveda zelo odvisno je od rastline, ki jo destiliram, ker pač imajo rastline različno, različno količino eteričnih olj v sebi, ampak če govorimo o sivki, je to ponavadi brez problemov 5 ml, 6 ml, 7 ml. Če govorimo o citrusih, dajo zelo veliko, dajo lahko celo več. Če govorimo o rožmarinu, tudi lepo daje. Celo smil, ko sem omenila prej, a ne, ko sem ga 4-krat zaporedoma destilirala, celo od smilja sem dobila skoraj 1 ml na bučko, kar je ogromno. A ne, tiste, ki so imele 5-10 litrske bakrene destilatorje, so rekle, da niso one smilja dobile nič, oziroma da je bilo tiste par kapeljc, ki se res ne da niti ločiti. In sem bila zelo presenečena in razmišljala sem, zakaj bi to lahko bilo. Ker resnično ne verjamem, da bi lahko steklo kot material vplivalo na to, a ne, da bi pač bil donos večji. Zato sem s časoma zgruntala, da mora biti stvar v temu izgubi, v tej izgubi eteričnega olja. A ne. In zdaj en del je izguba na samem destilatorju, torej že v procesu tam, kjer se ohlaja, drugi del je pa v bistvu na delu, kjer je separacija. In ker jaz ves čas zbiram v svojem separatorju eterično olje, se to ne zgublja v teh mehkih kapljicah, razen pač po samem ohlajevalniku, ne? Sicer pa ne, tako da jaz verjamem, da je stvar v tem. Naslednja stvar je, to je značilnost samo bakrenega destilatorja, torej pri bakrenem destilatorju, odvisno katerega sicer imate, pogosto pride do uhajanja pare, kar pomeni, da morate destilator tesniti, torej predvsem spoji so tukaj problematični, tesni se jih včasih z določenimi mokami, včasih nekateri z izolir traki, torej pri steklenem destilatorju in seveda tudi inox, kar je pač drugačen, oziroma inox bi moral povedati kdo, ki ima inox destilator, ampak kar sem do zdaj spoznala, ljudi so si rekli, da nimajo s tem težave. Torej, pri steklenem destilatorju so spoji, so v bistvu obrusi tam, kjer so spoji in ni nobenega uhajanja pare, kar pomeni, da ni potrebno nobeno, pač glede tega ni nobenih težav. Naslednja stvar, zelo, zelo pomembna pri destilatorjih, je čiščenje. Prva stvar, ki bi vam jo samo mim grede želela omeniti, je, da če se odločate za destilator ali pa če ga že imate, zelo, zelo, zelo veliko svoje energije uložite v čiščenje. Zato, ker čiščenje je ključno pri destilaciji, pri destilatorju, pri hidrolatu. Še posebej, če govorimo o majhnem destilatorju, morate računati, da je pri destilaciji v manjšem obsegu, to, kar delamo sami doma v nekih manjših volumnih, je v bistvu naš primarni proizvod, je hidrolat, ne eterično olje. Če razmišljate o nakupu dvolitrskega destilatorja za to, da boste proizvajali eterično olje, vam odsvetujem, da ga kupite. Zato, ker enostavno čas, ki ga vložite, rastlinski material, ki ga date, elektrika oziroma energija, ki se pri tem porabi, odpadna voda, zadeva se ne izide finančno, niti ekološko pravzaprav, če želite dobiti tistih nekaj kapljic ali pa nekaj mililitrov nekaj mililitrov eteričnega olja. Torej, primarni proizvod je hidrolat in hidrolat je ena sama voda. Mi govorimo, to je 99,9%, pa še nekaj verjetno je vode, tisto nekaj 0,00 so pa vodotopne hidrofilne učinkovine iz rastlin, a ne? Kar pomeni, da mora biti ta voda neoporečna, kar pomeni, da mora biti vaš hidrolat, vaš destilator neoporečen. Torej, čiščenje je izredno, izredno pomembno in najtežje je čistiti bakren destilator. Torej, baker oksidira in
če lahko jaz svoj steklen destilator v bistvu čistim samo en del z milnico in en del z milnico in potem z alkoholom, je potrebno pri bakru precej več dela. Ljudje z razno raznimi zadevami potem to rešujejo, tudi fizično je treba to prestrgati in tako naprej, ali pa z alkoholom zdestilirati nekajkrat za to, da se res čisti. Torej, še nekoliko bolj problematično je v smislu tega, da morate vložiti več napora, več energije v čiščenje, kot pa recimo pri steklu ali pri inoksu. Ok, zdaj sem povedala, zakaj se je steklen destilator super in zakaj je to ena A najboljše, kar lahko kupite, ampak seveda, tako kot vsak material ima tudi steklo svoje minuse in pomembno mi je, da se tudi teh minusov oziroma pač teh lastnosti negativnih mogoče ali kakorkoli zavedate. Torej, prva zadeva, ki mi je res ključna, je, da moramo razumeti, da steklen destilator, ne boste verjeli, je steklen, kar pomeni, da se lahko razbije. Torej, pri steklu je treba kot samem materialu pač zelo pazljivo ravnati z njim, treba je predvsem paziti pri pomivanju in pa pač pri rokovanju, pri sestavljanju, še bolj pri razstavljanju. Tako da ja, pač to, tega se je treba zavedati, če se vam razbije, pač enostavno ni druge, kot da se ti zdel zamenja, torej kupi na novo, oziroma mi grede, ko smo ravno pri tem, če se kdaj komu zgodi to, naj mi javi, zato ker... Če se vam prav ne razleti na 625 delov, ampak se vam samo nekaj okruši ali pa nekaj poči, se da to v steklopihaško delavnico lahko in oni samo tisti del popravijo. Se pravi, ne vem, dajo nov obrus ali pa razpoko, pač primerno sanirajo, torej ni potrebno, da se kupi celoten nadomesten del. Tako da, če se vam slučajno kdaj zgodi, me dajte pocukati za rokav, pa vam dam informacijo, kam to lahko nesete, zato da ne kupujete celega dela. Ampak ja, definitivno steklo je občutljiv material in pač tega se je treba zavedati. Druga stvar, ki je tudi lahko kar izziv, vam bom pokazala na sliki, je praznenje steklenega destilatorja. Torej, če pogledate sliko mojega steklenega destilatorja in pogledate zgornjo bučko, torej zgornja bučka je biomasna bučka, bučka za rastlinski material. Zgornji del, torej ta imamo bučko, imamo zgornji del, dajmo reči temu vrat, tukaj polnite in tukaj praznite. Torej, rastlinski material morate razrezati, da bo velik tako, da bo šel ustrezno noter in predvsem ustrezno ven. Jaz vedno na delavnici, ki jo imamo za destilacijo, povem svojo izkušnjo. Prvič, ko sem destilirala rožmarin in res nisem pomislila na to, sem rožmarin narezala na palčke. In to take palčke, tako velike palčke, tako dolge palčke, da so šle lepo v destilator noter. Ampak potem, ko se to destilira in ko se to omokri in se ta rastlinski material nekoliko v sami bučki prerazporedi, kaj se je zgodilo, ko sem želela jaz to sprazniti, tiste dolge palčke, ki so se zdaj obrnile počez, seveda niso šle skozi to lukno ven, ne? Mislim, jaz sem bila vsa iz sebe, jaz nisem imela načina, kako bi to spraznila in jaz sem mislila, da bo treba nova bučka in da bo morala bučko razbiti ali da bo morala stran vršiti ali karkoli že. V glavnem, matrala sem se ne vem koliko časa, potem sem nekako uspela z neko prijemalko si pomagati, ampak problem je bil v tem, da rožmarin, če vzamete vejico, ki je že mačkam bolj ulesenela, se ta vejica ne upogne kar tako, ne, tako da ja. Cel izziv in to je bila moja šola, moja lekcija, da seveda razrežem vse rastlinski material primerno, da ga lahko dam normalno noter in vzamem ven. Pri bakrenem destilatorju, pri inox destilatorju vam za to ni treba skrbeti, požanjete ali pa odrežete in date v destilator in potem samo obrnete in stresete ven. Tako da to je ena od stvari, ki mi je pomembno, da jo veste vnaprej. Potem sem pa želela še eno stvar omeniti, ki je pa ena taka zanimiva zadeva in to je bakar, kot spravi bakar, bakren destilator ima tudi eno pozitivno lastnost in to je, da bakar neutralizira žveplove spojine. Namreč tekom destilacije iz same rastline, iz rastlinskega materiala, rastlinski material vsebuje te spojine in ko zdestilirate, se zgodi, da ima
hidrolat, en tak privon, ki je lahko manj ali bolj ali precej neprijeten. Meni se je to prvič zgodilo, ko sem destilirala poprovo meto. Zadeva je bila taka, da sem zdestilirala poprovo meto. Čudovito je dišalo, si lahko predstavljate, pač res po poprovi meti sveže, zeleno, krasno je bilo. Tudi hidrolat je imel prijeten von takoj na začetku. In potem jaz to dam v stekleničke in to nesem v klet. In eno stekleničko sem, oziroma dve steklenički sem nesla v Ljubljano, eno zase in eno za prijateljico. In čez neki dni jaz hočem dati to prijateljici in jaz to odprem, da ji bom dala zapovonjati, kako lepo diši in je enostavno smrdelo, dobesedno smrdelo. Ne moram reči, da se je mačkan čutila, ampak jaz sem bila prepričana, da sem jaz nekaj narobe naredila, da je šlo pri destilaciji enostavno nekaj narobe, ker to je bil, ne bom rekla, neznosen von, ampak resnično je pač hidrolat je smrdel. In potem sem ga pač postavila in ga nisem niti odpirala in pač računala, okay, da pač ga ne bom uporabila in sem ga pustila in v kleti na Dolenjskem je stal vprašanje, koliko časa in potem po vprašanje, koliko časa sem jaz rekla, no, zdaj pa čas, da ga zlijem stran in pač steklenice ponovno uporabljam za kaj drugega in jaz odprem on hidrolat in pač ta hidrolat je krasno dišal spet. Tako da to je to, takrat še nisem vedla, torej te žveplove spojine znajo dati hidrolatom en tak neprijeten von. To je stvar, ki izveni lahko v nekaj dneh ali pa najkasneje v nekaj tednih in bakar kot, ko bi rekla, kot material že delno neutralizira te žveplove spojine, zato vam ni potrebno čakati tako dolg časa na to, da je von hidrolata spet prijetnejši. Mečkam bom nehala tole z vami deliti, ker vidim, da... Aha, sem mislila, da so bili neki komentarji, pa vidim, da ne, tako da gremo kar naprej, pa bom pol na konc šla čez vsa vprašanja. Ok. Dobro, se pravi, to je bilo, kar se tiče primerjave, še kaj bomo povedali. Čist na hitrco bi samo še, aha, nekdo ima prižgan. Mute. Ok, torej, povedala sem že nekaj o tehle analizah o N. Harman. Zdaj ne bom ponavljala tisto, kar sem že povedala, imate napisano. Sem vam pa napisala en zanimiv primer, ker mi je bil res tak, da se mi zdi vredno, da ga delim z vami. In namreč objavila je eno razpredelnico vseh teh spojin, se pravi bakar, svinec, železo, barij, krom, mangan, nikelj, cink, ki se lahko pojavijo v hidrolatih, ki jih kupite na trgu. Torej, to niso bili od takih domačih proizvajalcev, kot smo mi, majhnih. To so dejansko hidrolati, ki se prodajajo na trgu. In v enem primeru je bilo noter, je analiza pokazala svinec in namreč 0,19 mg na liter. Jaz sem vam zraven pa dala vrednosti, te vrednosti so sicer za Ameriko, ker ona je iz Amerike, torej za Ameriko, torej vrednost svinca v pitni vodi, torej maksimalno, kot je še dovoljeno, je 0,015 mg na liter je dovoljeno v pitni vodi, v hidrolatu je bilo 0,19. A vidimo razliko, to je približno 12 do mogoče 13, da le nisem prepričana na pamet, ne znam zračunati, ampak to je 12-13 krat preveč. Torej, pa že v pitni vodi verjetno ni nujno, da je toliko. To je ona maksimalna dovoljena meja, kot je svinca še lahko v pitni vodi. Še enkrat, to je za Ameriko. Analize so pa pokazale, da ga je bilo v hidrolatu pač 0,19. Drug primer je bil primer bakra, ki ga je bilo 5,7 mg na liter, maksimalno dovoljena meja pa je 1,3 mg na liter, se pravi spet nekajkrat preveč. Torej, mi ne govorimo o zanemrljivih deležih težkih kovin, ki se lahko pojavijo v hidrolatu. Torej, ne gre za minimalne, gre za deleže, ki so nekajkrat ali pa nekaj desetkrat ali pa v tem primeru
nekaj, v glavnem, za velike številke, tako da to ni zanemarljivo. Jaz sem vam dala tudi informacijo, kje si lahko preberete več. To je bila cela polemika, novembra 2008 je Ann Harman to javno objavila, čeprav je že prej govorila o tem in tudi dobavitle bakrenih destilatorjev je kontaktirala, pač, da je to zaznala in da je prav, da se to uredi, ampak nekaj let po tistem je še vedno dobila hidrolate s takimi številkami, kar pomeni, da niso uredili nič, kljub temu, da so vedli. Ne? Ker ena stvar je, da proizvajalec oziroma posrednik ne ve, druga stvar je pa, da ima informacijo, pa se potem odloči nič narediti. Ne? Tako da, če želite o tem prebrati več, jaz nisem tukaj zato, da bi strašila, dejte si pogledati, na Facebook strani je bilo to objavljeno od Circle Instituta, to je od Ann Harman, objava, ne vem točno, kdaj je bila, ampak enkrat novembra 2018, tako da lahko pokukate, če vas zanima in si preberete vse komentarje, ogromno komentarjev od ljudi z celega sveta je bilo, tako da pokukajte, če vam je interesantno. Ok, gremo naprej. Naslednja stvar, o kateri sem želela govoriti je, oziroma to je bilo tudi eno od vprašanje, od česa je odvisen donos. Se pravi, koliko eteričnega olja dejansko dobimo in od česa je to odvisno. Zdaj, to je že bolj stvar destilacije, ne toliko samega destilatorja, ampak se neka, ok, na hitrco lahko vsem pokomentiramo, ker se mi zdi, da je pomembno, ko kupujete destilator, da veste, koliko lahko sploh pričakujete, da boste iz nekega destilatorja dobili, glede na to, da govorim o majhnih destilatorjih, ki enostavno v njih ne moramo dati toliko veliko rastlinskega materijala, da bi mi res dobili neko konkretno količino eteričnega olja. Torej, od česa je odvisen donos? Zelo pomembna stvar, kdaj požanjamo rastlino, ne samo sezona, v smislu recimo sivko, ali jo konc maja, ali jo sred junija, ali jo konc junija, ne samo sezona, ampak zelo pomemben je tudi del dneva, torej ali to zjutraj, ali to sredi dneva, ali to popovdne ali pa zvečer, pomembno je, kakšno je vreme, zato ker ko je vreme slabo, se rastlina zaščiti na ta način, da določene snovi potegne vase, jih potegne bolj globoko noter in tudi v korenine, torej se zaščiti pred tem, da bo, se zmišljujem, pršla nevihta in da bo, ne vem, huda burja in tako naprej, da jo lahko poškoduje, ne? Tako da kdaj požanjamo rastlino in seveda kdaj zdestiliramo, je zelo pomembno. Naslednja stvar, kateri del rastline destiliramo, tukaj bi podarila eno stvar, ki se mi zdi, da nekak premalj se daje podarka na njo, ko govorimo o majhnih destilatorjih, ne potrebujete zelo veliko rastlinskega materijala. In če ga imate dovolj, dejte destilirati samo tisti del, ki daje eteriko oziroma ki vsebuje te zdravilne učinkovine. Če dam primer, ali pa poglejmo slikco. Torej, tukaj imate eno krasno slikco smilja. Torej, tole je bila destilacija smilja. To je steklen destilator od odzgori slikan, se pravi, skozi to odprtino sem jaz napolnila destilator. Torej, mačkan sem se zgubila. Ja, torej smilj. Če kukar vidite, je v destilatorju, v bučki je samo cvet. Torej, smilj, eterično olje smilja dobivamo iz cveta, oziroma cvet daje eterično olje pri sivki, cvet daje eterično olje pri kamilci, cvet daje eterično olje pri pelargoni, cvet daje eterično olje. Če imate dovolj rastlinskega materijala in če imate majhen destilator, seveda tega ne moramo delati pri 100-litrskem ali pa 1500-litrskem destilatorju, ampak če imate majhen destilator, dejte uporabiti samo cvet. Ne dajati zelenja zraven. Ja, torej, vaš skupiček bo boljši, donos bo boljši, a ne? In mogoče, prej nisem niti pomislila in nisem omenila, mogoče sem tudi zato imela jaz toliko boljši donos v primerjavi z mojo prijateljico, oziroma bi jo morala vprašati, ona destilirala vse, ampak če destilirate zelenje, recimo, ko destilirate sivko, če destilirate in cvet in zelenje, bo seveda donos manjši, zato ker imate manj cvetov v sami bučki in cvetovi so tisti, ki dajejo eterično olje. Ne? Tako da dejte tam, kjer imate to možnost, če je dovolj rastlinskega materijala, uporabljati samo tisti del, ki res daje eterično olje.
Naslednja stvar, to se mi zdi pa ena taka zadeva, za katero zelo veliko ljudi ne ve, če se s tem ne ukvarja prav profesionalno ali pa so prav zeliščari, botaniki, raziskovalci. Torej, ko destiliramo, seveda moramo vedeti, kaj destiliramo, jaz zelo, zelo priporočam, da destilirate samo rastline, za katere veste latinski naziv, se pravi, govorimo o rastlinah, ki ste jih kupili. Torej, da veste, imate pravo sivko, imate lavandin. Torej, govorimo lavandula angustifolia ali govorimo lavandula intermedia. Torej, moramo vedeti, kaj imamo, zato da vemo, kako to eterično olje in hidrolat potem uporabljati. Ampak poleg tega pa ima veliko rastlin tudi sorte oziroma kultivarje. Naprimer, prava sivka, katere latinski naziv je lavandula angustifolia, ima različne sorte, se pravi še pod sorte. Govorimo o pravi sivki, ne govorimo, a je lavandin, a je sivka. Prava sivka ima več različnih kultivarjev. Ne vem, če poznate, ampak recimo je rosea, imamo vero, imamo hitkot blue, imamo dwarf blue, veliko različnih je in odvisno je od sorte, kakšen bo donos. Jaz sem svojo prijateljico Katjo, s katero imamo tudi skupi delavnico o sivki, fantastična delavnica, vse od kako jo vzgajate, kako jo posadite, kako jo vzgojite, do tega, da dobite eterično olje in kako uporabljate. In sem jo prosila, ker ima različne sorte sivke, da mi pove, kakšen je donos. In je rekla, iz enega kilograma rastline, se pravi rastlino, ko je destilirala, iz enega kilograma sivke, kultivar Vera, je dobila, sam da pomislim, mislim, da je reka 12 ml eteričnega olja. Ok, 1 kg, 12 ml eteričnega olja. Govorimo o pravi sivki, kultivar Vera. Potem je imela ravno tako pravo sivko, kultivar Rosea, ne vem, če poznate, to je tista, ki pride na roza, cvetki niso vijolični, so roza, je dal samo 6 ali 7 ml, zdaj nisem prepričana, ampak polovico manj, 7, tako. Torej, Rosea, 7 ml, Vera, 12 ml. To je fejst velika razlika. Pa imamo pravo sivko, torej oboje je prava sivka, oboje je lavandula angustifolia. A ne? Če pa damo za primer še lavandin, torej lavandin je pa druga vrsta sivke, torej lavandula X intermedia oziroma X hibrid, vam da pa 23 ml. Torej iz ene kile je dobila 23 ml. Torej 7 ml, 12 ml, 23 ml. Tako da zelo pomembno, kaj destiliramo in koliko bomo dobili ven. Naslednja stvar, na katero tudi veliko ljudi pozabi, je koliko je rastlina stara. Torej rastlina, ki je stara eno leto oziroma prvo leto, pocveti drugo leto, tretje leto in potem naprej ne daje enake količine eteričnega olja. Tako da to moramo imeti v mislih. Jaz sem dobila eno zelo zanimivo informacijo za smil, ker smo z eno poslovno partnerko smo šli v Bosno in Hercegovino in smo iskali res kvalitetnega dobavitelja za smil. In nam je tam en gospod povedal, da je primerjava med prvim letom in oziroma drugač. Mislim, nisem zdaj prepričana, ali je za prvo ali drugo leto govoril, imam nekje zapisano, če koga zanimamo, lahko posredujemo informacijo, ampak recimo prvo leto ali pa drugo leto je bil samo 50% donos, potem od tretjega leta naprej je bilo pa pač toliko, kakor smil daje. A ne? Se pravi, če je rastlina mlajša, vam lahko da pol manj ali pa še več kot toliko manj eteričnega olja. Torej je pomembna tudi starost. Naslednja stvar, ali destiliramo svež ali suh rastlinski material, tudi to je zelo pomembno, zdaj ne bomo šli v debato, kdaj, zakaj, kako in tako naprej, bi pa vsem povedala, da pač je tudi to en faktor, ki vpliva. Pri čemer je zelo zanimiva informacija, da sem dobila drugače. V osnovi velja, in bi moralo v teoriji to držati, da svež rastlinski material da več eteričnega olja. Zakaj? Eterična olja so v bistvu hlapne molekule in hlapne molekule imajo to značilnost, da hlapijo, kar pomeni, če vi sušite rastlinski material, v bistvu hlapijo vse te zdravilne učinkovine, a ne, ki bi jih vi ujeli v eterično olje. Torej je smiselno, da če posušimo rastlino, da dobimo manj eteričnega olja. Tudi to, ko vi vonjate, kako lepo sivka diši, kako lepo smil diši, ko ga sušite, to so v bistvu hlapne molekule, ki grejo v atmosfero.
Ampak potem sem pa našla eno zaključno nalogo na internetu, ki je pa kazala destilacijo mete. In so destilirali svež rastlinski material in suh rastlinski material in so iz suhega rastlinskega materiala dobili več eteričnega olja. Ne znam vam pojasniti, zakaj, ni mi logično, ampak res pa je, da so oni sušili v nadzorovanje atmosferi, ker to je bilo pač laboratorijsko, ne vem, to je bila naloga, mislim, da s farmacije, alkemija ali pač enega takega področja, torej oni so to nadzorovano atmosfero imeli, ne tako kukor jaz, ko sušim recimo to na podstrešju ali kukorkola, ne, pa je to lahko dlje časa tam, oni so dali pač prav na primerno temperaturo v eno posebno pečico in to je bilo, ne vem, se zmišljujem v 20 minutah ali pa v 30 minutah v bistvu narejeno, kar pomeni, da sigurno ni moglo toliko tega eteričnega olja izhlapeti, kot pa seveda, če bi jaz to delala, ne vem, postila 3 tedne sušiti nekje na prostem, ne. Ok, se pravi, naslednja stvar, ki je pomembna, kakšen destilator imamo, o tem sem predvsem prej govorila, se pravi, primerjava steklo in pa ostali materiali, kako dolga je pot ohlajanja, torej kondenzator, torej daljša kot je pot ohlajanja, več teh mini kapljic eteričnega olja se bo zaleplo za to cev, a ne, in manj bomo potem dobili ven. In pa kako izvajamo separacijo, to sem pa v bistvu razložila že prej, se pravi, a to pa spet damo v nek liločnik, večkrat, ko pretočimo, več eteričnega olja bomo seveda zgubili. In pa temperatura vode, ki hladi in pa tudi temperatura ozračja, to je sicer mogoče malo manj pomembno, sem pa hotla z vami deliti eno svojo izkušnjo, namreč meni se je zgodilo eno leto, to je bilo eno unih prvih let, ko sem še zelo zbirala izkušnje, da sem destilirala meliso. Melisa daje izredno, izredno malo eteričnega olja, zato je tudi eterično olje tako drago. In kaj se mi je zgodilo? Jaz to na Dolenjskem destiliram zunaj, na vrtu, in jaz sem destilirala, videla sem, da se je eterično olje že začelo nabirati, ampak govorimo, to je bilo, ne vem, 2 kapljici, mislim, minimalno, ampak sem videla na nivoju, ko je bil hidrolat, da je na vrhu se že dela eterika. In potem sem, jaz sem običajno ob destilaciji vedno zraven, pač to je en tak proces, ob katerem pač želim biti, želim spremljati, kaj se dogaja in pač je to za mene taka relaksacija. Takrat sem pa šla nekaj delati na vrt in pa šla čez nekaj časa nazaj in kaj se je zgodilo? Eterike ni bilo več. Zdaj jaz vam ne znam povedati, a je bila kriva voda, ki je moja voda za ohlajanje, ki je v tem času ratala že topla, ker sem bila predolgo časa odsotna, ali pa je bilo to, da sem jaz to destilirala sred največje vročine poleti in je pač to bilo tisto, kar je pripomoglo, najverjetneje pa si predstavljam, da oboje. Torej, eterika, ki sem jaz jo videla, da že je dejansko konec destilacije, je v bistvu ni bilo več. Mačkam, nekoga imam za potrditi. Ok, torej od vseh teh faktorjev je odvisen donos, se pravi, koliko eteričnega olja dejansko dobimo. Zdaj pa samo še par prednosti domače destilacije, bom probala iti hiter čez, ko vidim, da smo že skoraj 1 uro skupaj. Se mi pa zdi to pomembno, zato ker mi je pomembno, da veste, da domača destilacija ni enaka destilaciji, ki jo industrijski destilaciji. In tudi način, na katerega mi destiliramo, je drugačen. In to je bil pravzaprav en glavnih mojih izzivov, ko sem začela destilirati, jaz sem spraševala ljudi za razno razne informacije, hotla preveriti neke izkušnje, ko sem jih dobila, vse sorte stvari, se veste, se vam poraja stojno eno vprašanje. In enostavno sem z leti šele videla, da izkušnje, ki jih imajo tisti, ki se s tem profesionalno ukvarjajo, enostavno pogosto niso primerljive z našimi. Ker 1500 litrski inox destilator, v katerega vi date smil, oziroma verjeten vi ne, ampak pač dajo tisti, ki destilirajo, ne boste verjeli, ampak oni dajo to pod pritisk in to je v 45 minutah lahko zdestilirano. Ta izkušnja se ne more primerjati z mojo, ki imam 2-litrski destilator in 2 uri destiliram.
In s časoma sem zgruntala, da je veliko takih stvari, ki se jih enostavno ne da prenesti iz industrijskega načina, ki je predvsem usmerjen v maksimizacijo eteričnega olja, se pravi to, da dobijo maksimum eterike, kot se le da, ker to je tisto, kar daje denar, potem pa v bistvu zelo hitro zaključijo z destilacijo, kar pomeni, da hidrolat ni optimalen in hidrolati taki so lahko precej slabše kakovosti in enostavno teh izkušenj se ne da prenesti na majhen destilator. Tako da, kaj je drugače? Vsekakor pomembna stvar, zelo skrbno lahko naberemo rastline. Nekaj sem že omenila, se pravi, izberemo samo dele, ki dajo eterično olje. Jaz vedno pogledam, da zberem zdrave rastline, da so, da ne vem, da niso črne, da niso požrte, vedno odstranim žuželke, se pravi, pogledam, je kje kakšen pajkaca, je kje kakšen žužek, dam to ven, ne zato, da pač tega vse skupaj ne zdestiliram. Seveda nekdo, ki dela to v večjem obsegu, si česa tazga ne more prvoščiti. Druga stvar je, da je velik podarek damo kakovosti uporabljene vode. Zakaj? Zato, ker na začetku sem že povedala, torej pri destilaciji v majhnem obsegu bo vedno vaš primarni proizvod bo hidrolat, torej ne eterično olje. Eteričnega olja je premalo, da bi se vam splačalo z dvolitrskim destilatorjem destilirati zato, da boste dobili eteriko, kar pomeni, da moramo poskrbeti za to, da je hidrolat maksimalno dober. A ne? In če vemo, da je hidrolat ena sama voda, se bomo zelo potrudili, da bomo uporabili res kakovostno vodo. Ne bi verjel, kakšno vodo vse se uporablja oziroma kako malo dajo industrijski destilerji poudarek vodi. Še enkrat, zakaj? Zato, ker je njihov primarni proizvod eterično olje, za en liter eteričnega olja, recimo, ko smo bili v Bosni in Hercegovini, ko smo gledali smil, za liter eteričnega olja dobijo 1500, 1800, tudi 2000 evrov, koliko dobite pa za en liter hidrolata, vse skupaj noč, ne? In pa naslednja stvar, skrbno zberemo čas nabiranja, se pravi, gledamo, da je lepo vreme, če imate možnost, gledamo na luni mene oziroma biodinamična metoda, če imate po Mariji Tun, recimo koledar, gledate, da je dan za cvet in tako naprej, se pravi, skrbno zberete čas nabiranja, medtem ko nekdo, ki se s tem ukvarja v velikem obsegu, seveda bo gledal, kdaj bo destiliral, ampak predvsem, da bo dobil največ čim več eteričnega olja, seveda pa ne morejo oni gledati na lunine mene, pa pač na neke ne vem kakšne koledarje, a ne? Že to, da zberemo, mislim, da destilirajo takrat, kaj je lepo vreme, je včasih izziv, ne vem, če se spomnite, ne 4 leta nazaj, mogoče že 5, nisem prepričana, je bilo eno poletje, ki je celo poletje je deževalo, a se spomnite tega poletja, to je bilo noro, jaz nisem najdla 3 dni vmes, da bi nabrala zelišča in jih dala sušiti ali pa destilirati. Nikakor, a ne? Tako da seveda nekdo, ki je odvisen od tega, ki mu je to preživetje, neka se s tem ukvarja, ki mu je to posel, si pač ne more provoščati tako po krmi, da se mačkam bolj zmišljujemo. Mim grede, tale slikca, če jo pogledate, tole je destilator, ki se obarva, se pravi, to je hladilnik, ki se obarva temno modro, ko destiliramo kamilco. Krasno je, res, prav ena taka posebna izkušnja, jaz sem vsakeč znova, še vedno vsakeč znova nadušena. Ok, zdaj gremo pa na predstavitev steklenega destilatorja. Se pravi, še enkrat samo podarim, mogoče tudi za tiste, ki nas na začetku niste bili z nami, v naravnem kotičku med drugim prodajam tudi steklene destilatorje, ampak sem se odločila, da bom zaključila s tem, enostavno imam druge projekte, več kot tok ne zmorem in je to zadeva, ki pač več ne bom počela. Steklen destilator je načeloma precej težje dobiti, kot pa bakrenga ali pa inox, in zato sem rekla, da vam to sporočim, da vam povem, zato da imate še to sezono, zdaj čas, tisti, ki se odločate in bi želeli vzeti steklen destilator, da ga pač naročite, da vam še vedno omogočam to, da zrihtamo, da damo to čez, potem pa pač se boste morali kako drugače znajdeti, če boste želeli steklenka. Seveda bom pa še vedno na pomoč za kakšne informacije ali karkoli drugega. Se pravi, takole je videti steklen destilator, bom pokazala še eno drugo slikco, kjer bo še druga varianta.
v kompletu destilatorja dobite, se pravi, če pogledate slikco, od spodi je vrelna bučka oziroma bučka za gretje vode. Zgore je biomasna bučka oziroma bučka za rastlinski material. Most oziroma vrat ima bolj kot ne samo funkcijo povezovanja teh dveh delov med sabo. Na desni strani pa imamo potem hladilnik oziroma kondenzator, tukaj imate možnosti, različne možnosti, bom potem povedala. Od spodi imate ločevalnik oziroma separator, o katerem smo že govorili, in pa zraven pridejo tudi objemke za obruse, se pravi, če pogledate tle med mostom in hladilnikom je ena rdeča objemka in pa med hladilnikom in separatorjem je ena oranžna objemka, torej te objemke ravno tako prideta skupaj. Torej, to je komplet destilatorja, s tem, da če želite steklen destilator, potrebujete tudi stojalo, stojalo je posebej, tudi stojalo lahko kupite pri meni, ampak mi je pomembno, da razumete, da stojalo ni v kompletu destilatorja, ker ogromno ljudi ima zaradi kakšnih drugih variant doma že neka stojala in se mi ni zdel smiselno, da to vključujem zraven. Če se boste odločili tudi za stojalo, stojalo vsebuje ploščo, torej ni tako, kot ga vidite tukaj, to je eno tako trikotno in sem ugotovila, da je preveč nestabilno, tako da sem zamenjala dobavitla in namesto tega trikotnega dobite zdaj eno tako ploščo, zelo težko ploščo, tako da je izredno stabilen, mislim, da ima samo plošča 2 kili, torej plošča, potem je ta palca in na to palco imate potem mufo s prižemo gor, torej zato, da potem stabilizirate, fiksirate vaš destilator. Med čim lahko izbirate, torej kakšne možnosti obstajajo, kar se tiče destilatorja, torej izbirate lahko med različnimi velikostmi bučk, torej to na sliki sta dvolitrski bučki, s tem, da tukaj bi podarila dvolitrski destilator, v bistvu pomeni 2 plus 2 litra, torej 2 litra za vodo in 2 litra za rastlinski material. Tako da jaz sem gledala, se pravi, koliko gre rastlinskega materijala noter, torej 2 litra rastlinskega materijala gre noter, torej velikost bučke lahko ali so dvolitrske, lahko so 5 litrske, obstaja pa tudi varianta, smo že imeli enkrat željo in so potem tle v steklopihaški delavnici uredili, torej obstaja tudi 10 litrski, ampak vam moram povedati, jaz osebno, če bi rabila več kot 5 litrskega, bi potem razmišljala že o drugih materialih, ker 10 litrsko bučko natočiti z vodo, to pride že kar orang teža, a ne, in malo bolj nerodno vse skupi in težko vse skupi in mislim, da je več možnosti, da se kaj zgodi, pa tudi cena, ne spomnim se sicer, koliko je bila, ampak tudi cena je bila potem precej višja, ker te bučke, da večje bučke iz nekega razloga, ne vem, teže narediti, v glavnem kakorkoli. Samo to, da veste, obstaja pa tudi ta možnost. Potem imate različne obruse, navadni ali kroglični, torej navadni so teli obrusi, ki jih vidite tukaj, se pravi med spodno in zgorno bučko se niti ne vidi, torej med zgorno bučko in mostom vidite ta del, ki je bolj bel, torej to je obrus in navaden obrus pomeni, da je narejen tako, da gre en v druska. In isto na desni strani slike imate potem med mostom in hladilnikom navaden obrus in med hladilnikom in separatorjem navaden obrus. Torej, kaj je značilnost navadnega obrusa, kaj je značilnost krogličnega? Na levi strani slike, torej med bučkama in med bučko in mostom, bo vedno navaden obrus, ker navaden obrus vam omogoča, da je to zelo, zelo statično. Torej, krogličen obrus vam daje nekaj fleksibilnosti in na tem delu destilatorja ne sme biti fleksibilnosti. To mora biti ena bučka na drugi bučki že zelo, zelo, zelo fiksirano, zato da ne gre kaj narobe pri destilaciji. Medtem ko na drugi strani, se pravi na desni strani slike, imate pa potem možnost ali navadni ali kroglični. Bom dala, mislim, da imam naslednjo sliko kroglični. Aha, mečkan se slabo vidi, upam, da vidite, imam potem tudi na posnetku se vidi malo boljše. Se pravi, če primerjamo, na desni sliki imate navaden obrus, kjer gre en v druzga in je čist fiksen, medtem ko na desni sliki je krogličen obrus, ki je videti tako kot nek sklep, torej je kugelca na eni strani in potem je čašica, ki objame to kugelco in to je do določene mere fleksibilno. Zdaj, to je lahko plus, to je lahko minus. Meni osebno je ljubši kroglični obrus. Zakaj? Zato, ker vam omogoča, da nekoliko nagnete
ali hladilnik ali separator. Se pravi, ne vem, če vidite, ampak recimo tale postavitev, ki je tukaj, je dejansko hladilnik mačkan po stran, zato ker je most bil predolg in te objemke mufe s prežemami niso mogle tako daleč sešt. Zato je malenkost na noter gre. In to vam omogoča, to malo fleksibilnosti omogoča tak tip obrusa. Še bolj meni osebno je to praktično spodaj, se pravi pri separaciji, namreč ko zdestiliram, ostanem v separatorju nekaj hidrolata in na vrhu eterika in jaz vedno separator mačka nagnem, zato da skozi ta klunček še steče mal hidrolata, da se mi ob tem, ko delam separacijo, tis hidrolat ne, v bistvu, da mi ne uide, da ne gre mimo, da se ne polija. Ne? Tako da meni osebno je ljubši kroglični obrus, moram pa povedati, da ljudje približno enako jemljajo ene in druge, razlika je minimalna, mislim, da je 20 evrov razlika in tisti, ki so vzeli navaden obrus, ni nikoli noben rekel, da pogreša krogličnega, tako da jaz mislim, da tukaj ni tako zelo bistveno, da bi se vi zdaj morali glavo razbijati, kateri je bolj fajn. Mogoče bi samo še to povedala, pri navadnem obrusu, torej leva slika, ko vi date spojko stran, ta obrus je tako tesen, da nekaj časa še v bistvu drži ta dva dela skupaj, tudi če vi, ne da vam to svetujem, ampak tudi če vi ne bi držali recimo hladilnika, a ne pa dali samo obrus stran, bi ta hladilnik nekaj časa še držal, potem bi pa počasi popustil ta spoj in potem bi hladilnik pač padel dol, če ga nekdo ne bi prijel, a ne. Kukar imamo pa, če gledamo desno sliko, kroglični obrus, isti trenutek, ko boste vi spojko vzeli dol, bo to padlo narazen. Kar pomeni, da morate biti nekoliko bolj pozorni, ko ga razstavljate. Hkrati pa imamo nekaj izkušenj od punc, ki so vzele, jaz imam drugače obe varianti, ampak nekaj punc je vzelo navaden obrus in se jim je zgodilo, da ko so zdestilirale, je potrebno nekaj časa počakati, preden se razstavi, seveda, ker je pač destilator vroč, a ne? In ker se mi je mačkam preveč mudilo in so pač uporabile rokavice za žar ali nekaj v tem smislu, se pravi, ki niso občutljive, ki so pač zaščitijo pred toploto in so malo preveč na tesno to razstavljale in se jim je ukrušil obrus. Tako da tega mislim, da smo imeli 2 ali 3 primere vseh teh letih. Tako da evo, plus je enega, plus je drugega, ampak če boste previdni in če boste obruse namazali z mastjo, pa če treba z neko mastjo namazati, zato da se lepo razstavi potem, mislim, da teh težav ne bo. Je pa meni osebno, jaz imam oba in mi je ljubši kroglični, ampak mislim, da tukaj ni tako zelo bistvene razlike, tako da karkoli boste vzeli, bo ok. Ok, grem nazaj. Naslednji in pa ta zadnja stvar, ki jo lahko še zbirate, je pa hladilnik. To se mi zdi pa malo bolj pomembno odločitev pri nakupu. Namreč to, kar, spet bom šla na naslednjo slikco, leva slika, navaden hladilnik, kaj to pomeni? Znotraj tega zunanjega dela imate eno cev, ki se jo sicer mačkan slabše vidi, ampak si lahko predstavljate, tam pri kamilci se je malo bolj videlo. Torej cev in ta cev je v bistvu, po tej cevi teče hidrolat in eterično olje in ta del vmes, se pravi med notranjo cevjo in zunanjo cevjo, je pa napolnjen z vodo, ki hidrolat in eterično olje hladi. Na desni strani, desna slika, pa vidite spiralni hladilnik, torej isti princip, samo da je pri spiralnem hladilniku pot ohlajanja precej daljša, torej tle noter ne bi bilo približno skoraj 2 metra steklene cevi. Zdaj glavne razlike. Za sam destilat, torej hidrolat in eterično olje, je dobro, da je pot ohlajanja čim daljša. Torej, iz tega stališča je boljši spiralni hladilnik. Na drugi strani je navaden hladilnik neprimerno lažje čistiti. Če si predstavljate čistiti, torej hladilnik je treba čistiti z alkoholom, ker tukaj se prime eterika in eterika ne gre z vodo dol in ne gre z milnico dol, torej spustiti alkohol, čez to cev, ravno cev, ni problematično in ni težko. Zdaj si pa predstavljate, da ste destilirali kamilco in je ta hladilnik na desni strani v notranjosti, torej ta cev popolnoma modra,
temnomodra. Kako boste vi zdaj skozi celotno to cev, po celotni površini, a ne, uspel alkohol spraviti čez. Tako da plusi, minusi. Jaz sem se odločila za navaden hladilnik, oziroma jaz imam raj navaden, jaz imam oba, ampak imam raj navadenega, predvsem zaradi čiščenja, ampak moram pa podariti, da to funkcionira, ker jaz sem pri destilaciji vedno zraven. Računajte, da destilacija s takim destilatorjem traja tam od uro pa pol pa do 2 uri pa pol, lahko tudi 3, odvisno kaj destiliramo. In če mislite vi vmes iti kuhat, ali pa če vi želite vmes iti, tako kot sem jaz šla takrat delati na vrt, ali pa kaj drugega in pustite destilator sam, se vam lahko zgodi, odvisno kako imate vse skupaj pripravljeno, ampak se vam lahko zgodi, da bo ta voda, ki teče skozi hladilnik, se že segrela. Torej, jaz se nimam priklopljeno na vodovod, ker mi je pač škoda zgubljati vedno svežo vodo, zato dam en tak ogromen lavor vode, noter dam vložke za zmrzovanje ali pa led ali kakorkoli, se pravi, želim zagotoviti čim bolj mrzlo vodo, ampak ta voda se seveda sčasoma segreje in v 2 urah, tudi če je lavor velik in je zelo mrzla voda, je lahko to že na koncu precej topla voda, ker računajte, da destilacija se odvija pri 100 stopinjah, se pravi destilator, steklo je v bistvu zelo, zelo vroče, če se ga ne ohlaja. Ne? Tako da jaz si lahko privoščam imeti navaden hladilnik zato, ker sem zraven in zato, ker skrbim za ves čas hladno vodo. Torej, če bo tako tudi prvo pri vas, potem mislim, da si kamot, izberete tazga, če boste pa delali kaj drugega zraven, pa bi želeli pustiti to vsaj 1 uro, 1 uro pa pol, da se dela samo, ne da ste ves čas prisotni, oziroma če vam je, ja, v tem primeru bi vam pa bolj svetovala, da vzamete spiralni hladilnik. Ok, kar se tiče izbir je to, se pravi velikost bučke zbirate, obruse zbirate in pa hladilnik lahko zbirate. Hotla sem pa samo še povedati, seveda, torej steklo, ki je uporabljeno, je borosilikatno steklo, to je laboratorijsko steklo, visoke kakovosti in želela bi povedati še to, ker zadnjič je bilo v skupini, mislim, da zeliščari, a ne, debata, ki je Alma je vprašala, če pač razmišlja o destilatorju in potem so ljudje pisali svoje izkušnje. Jaz sicer mislim, da večina destilatorjev pa mehnih ima približno tam ceno, govorimo okrog, ne me držati za besedo, ker je odvisno, katerega zberete, ampak govorimo 300, 350, 400 evrov, odvisno, za kaj se odločimo. Seveda pa imate tudi možnost kupiti kje druge, torej ne v Sloveniji, pa ne govorim zdaj samo o meni, ampak pač na splošno. In javlja se ena kotičkarica, tudi moja tečajnica, ki je omenila, da je kupila steklen destilator na AliExpressu, se pravi na Kitajskem, in ga je dobila seveda občutno ceneje, kot bi ga dobila pri meni. Meni je pomembno, da imate to izkušnjo, da vam povem, pač delim to izkušnjo še enkrat. Meni je pomembno, da se odločite za tak destilator, ki bo vam najbolj služil in da boste vi z njim zadovoljni in ne navijam, da ga kupite pri meni, vam pa omogočam, da ga kupite pri meni še to sezono, če bo to steklen. Torej, izkušnja nazaj. Karin, mislim, da je Karin omenila. Karin je rekla, da je kupila na AliExpressu, da je držala pesti in imela to srečo, da je iz Kitajske njen destilator pršel, tako kot je treba, kar pomeni cel, nepoškodovan, nerazbit in da dejansko funkcionira tako, kot mora, kar pomeni, da je prehranila kar lepo vso to denarja. Potem imam pa drugi 2 izkušnji in to sta 2 tudi moji tečajnici. Ena je dobila destilator, ki je bil sicer cel, ampak ni bilo steklo primerno, ni bilo borosilikatno steklo, jaz ne vem, kakšno steklo je bilo to, zagotovo ni bilo laboratorijske kakovosti. In kaj se je zgodilo, ko je ona šla destilirati, je to steklo počlo, se pravi, to steklo sploh ni bilo namenjeno destilaciji, ne? Tako da to je bila 1 izkušnja, ona se ni uspela zmeniti in ni dobila povračila denarja. Druga izkušnja je bila pa ena, ki je pa dobila destilator, ampak je dobila razbitga in zdaj si predstavljajte destilator, se pravi razbitga je dobila, to pomeni, da je morala zdaj to nazaj zapakirati, nest na pošto, plačati poštnino,
da je to vrnila. Najprej se je še prerekala z njimi, ampak ok, potem se je uspel dogovoriti in seveda preden to pride do Kitajske, oni so sicer potem stroške povrnili, ampak je ne vem koliko mesecev vse skupaj trajalo in potem se je odločila, da ga ne bo na Kitajskem več naročala, tako da ne vem, kakšno je bilo sicer tisto steklo, mogoče bi bilo čist primerno steklo, ker Karin je dobila čist v redu in z njim destilira in je zelo zadovoljna. Tako da samo toliko, kar se tiče Kitajske, ker ja, seveda tam dobite vse stvari občutno ceneje, ampak samo, da se zavedate tvegan, potem je pa na vaši strani, a vam je vredno to tveganje sprejeti ali pač ne, a ne? Tukaj ima vsak svojo filozofijo in v to ne bo posegala. Potem pa še izkušnja glede bakrenih destilatorjev. Torej v Sloveniji se da kupiti bakrene destilatorje. Seveda so spet nekoliko pa občutno, ne vem točno cen, dražji kot ponekod v tujini. Ampak dejte, destilator kupujete samo enkrat in res želite dobiti kvaliteto in nej par deset evrov ne bo tisto, kar odloča o tem, kater destilator kupite, ker ga imate res samo tistega celo življenje. In težava pri bakrenih destilatorjih, in to je ravno tisti primer, tudi o katerem je Anne Harman govorila, veliko ljudi kupuje bakrene destilatorje na Portugalskem od ene firme, Portugalska, mislim, da je Portugalska, ne me vzeti za besedo, zdaj nisem 100%, ampak zdaj se mi, da je Portugalska, ker so občutno cenejši. Tudi veliko slovenskih punc, tečajnic je kupilo tam, celo zmenile so se, pa so skupinske nakupe imele, ker so imele potem še nekaj cenej, ampak recimo ravno ta firma je tista, o kateri potem govori tudi Anne Harman, da jih je že pred leti opozorila glede dodajanja teh snovi v bakar in da so analize pokazale pač te prisotnost težkih kovin in po vseh teh letih je še vedno enako. In kaj to pomeni? To pomeni, da imate lahko hude pomisleke oziroma jaz osebno takih hidrolatov nikoli ne bi pila. Ogromno ljudi pije hidrolate, med drugim tudi za čiščenje telesa, za boljše zdravje, za razno razne stvari, pač jaz takega hidrolata ne bi pila. Ne bi upala piti, tako, ne bi upala piti, a ne. Tudi ne vem, a bi bila sproščena za ga nanašati na kožo, se pravi, pač jaz delam kozmetiko svojo, ne vem, če bi dajala v svojo kozmetiko. Sicer moram povedati, da bakar je tako velika, pač te molekule so tako velike, da ne penetrirajo v kožo, se pravi, to ne bo preko vaše kože prišlo v vaš krvni obtok, ampak še vedno se ne počutim ok nanašati neko tako stvar na kožo, kjer vem, da je lahko en kup v njih komponent, ko smo jih prej prebrali, ne, lahko noter. Tako da, seveda so tudi bakreni destilatorji, ki so odlične kakovosti in ni vsak bakren destilator, ne pomeni, da vsak bakren destilator ima primesi in vam bo v hidrolat dal težke kovine, sploh ne. Ampak dejte se fejst pozanimati, dejte zahtevati neke certifikate, neke analize, neka dokazila, ki vam bojo res dala neko vsaj nek dokaz, čeprav jaz si mislim, da je to vedno vprašanje, a je res, a ni res, in pa toplo vam priporočam, da če naročite tak destilator, da date vsaj enkrat na analizo. In ne na mikrobiološko analizo, ampak prav na analizo za težke kovine, jaz ne vem točno, kakšna analiza bi to bila, verjetno enaka, kot jo delajo za vodo. A ne pitno vodo, v glavnem dejte zato, da vi veste, da ni ono, ja zaupam, ne vem, nekemu certifikatu ali pa upam na najboljše, ampak da dobite analizo in da vidite, a je noter kaj tazga, kar je problematično ali ne. A ne? Tako da toliko o nakupu v Sloveniji v tujini, torej ja, seveda cene so različne, dejte pogledati, dejte se pozanimati, ampak računajte, da je tudi različna kvaliteta in dejansko Anne Harman je tam napisala, pač ja, toliko, kar plačamo, toliko dobimo, a ne? Tako da tukaj dejte dobro premisliti, ker še enkrat, kupite ga enkrat, da vam ne bo potem žal. Jaz imam en kup ljudi, tudi prepričana sem, da je tukaj kakšna moja tečajnica, ki že ima bakren destilator, pa se je zdaj odločila, da bi raje imela steklenega. In zdaj, kaj bo s tistim bakrenim?
Tako da razmislite, mogoče samo še to, kar se tiče naših steklenih destilatorjev. Večji del je narejen v Isolapu, ne vem, če poznate, Isolap je ena najbolj znanih evropskih firm za laboratorijsko opremo. Nemčija drugače, nemško podjetje, torej zelo, zelo kakovostno in pač vrhunske kvalitete in zahtev, tako kakor zahteva pač laboratorijska oprema in pa en del, ker Isolab izdeluje seveda izdelke za laboratorije in v laboratoriju ne potrebujejo tazga načina destilatorja, ker pač mi imamo prilagojeno destilacijo zdravilnih zelišč, ne. Tako da en del destilatorja pa potem napihajo v Sloveniji, en zelo fajn gospod, ki ima steklopihaško delavnico, torej oni pa potem en del napihajo še tukaj, zato da mi potem to sestavimo v tak komplet, kakor ga vidite tukaj na sliki. Pa še to bi mogoče omenila, da odkar sem začela jih prodajati, oziroma odkar smo se dogovorili tukaj, da bojo te dele pihali in odkar smo so začeli proizvajati te destilatorje, smo imeli že 3-4 nadgradnje, se pravi popravke, se pravi, ko smo videli, kako se nekaj obnese in kje bi se dal kaj izboljšati, smo v bistvu potem še zboljševali, tako da so zdaj res super destilatorji. Ok. Torej to, kar se tiče steklenega destilatorja, se pravi, tukaj še enkrat primerjava. Se pravi, ena stvar, ki vam jo tukaj že lahko povem, most oziroma, most oziroma vrat je zdaj skrajšan, zato ker ta pot je boljša, da je čim krajša. Med prvo in drugo bučko je skrajšana pot, potem, ko boste videli moj destilator v prvi, ki še ni tam, ampak sem ga kupila na Hrvaškem, ima ta med prvo in drugo bučko zelo, zelo, zelo dolg vrat in to je slabo, ker je več refluksa in več gre potem nazaj, torej vse to smo v bistvu potem s časoma spremenili in izboljšali. Je pa res, da morate iz tega razloga imeti levi del destilatorja na nečem postavljen, zato ker desni del destilatorja, se pravi tle, kjer se ohlaja in ima potem separator, pride nižje, kot pride levi del, zato morate imeti ta del dvignen, zato da lahko potem podstavite kozarc, ali pa imate tako, da imate na mizi levi del in gre potem desni del v bistvu čez mizo oziroma čez neki in potem kaplja dol, no. Tako da mogoče sem to kot informacija. Ok, potem so bila pa par vprašanj, ki ste jih zastavili že v Facebook skupinah, kjer sem omenila, da bomo govorili o destilatorjih, se pravi zelo, pravzaprav zelo, zelo dobro vprašanje, vprašanje na mesto je, kdaj se destilacija sploh splača. Manuela, mislim, da je vprašala, rekla je, razmišljam o destilatorju, ampak ne vem, a se mi ga sploh splača kupiti. Torej, prva stvar, koliko hidrolatov in eteričnih olj sploh uporabljate? Torej, če je vaš namen pridobivati hidrolat in eterično olje zase, morate vedeti, a uporabljate sploh dovolj hidrolata in eteričnega olja za to, da bi se vam splačalo to, da delate sami, ne? Ker pač na koncu je treba narediti kalkulacijo in se mora pač ta kalkulacija iziti. Se pravi, koliko hidrolata oziroma eteričnega olja dejansko uporabljamo. Koliko rastlin imamo na voljo? Se pravi, če vi nimate vrta ali pa nekega travnika blizu ali pa gozda, pa po možnosti čim manj onesnaženo oziroma res nekje čim bolj v divjini, če nimate te možnosti, potem nima smisla, da vi kupite nek rastlinski material, pa ga potem destilirate, to verjetno ni smiselno. Torej, kdaj se destilacija sploh splača? Takrat, ko imate rastlinski material, ki vam ostaja, ki ga lahko na tak način uporabite in zelo pomembna stvar, ko dejansko potem to, kar pridobite, tudi porabite. Ogromno punc reče, da pol tako skrbno shranjujejo te hidrolate, ker so tako veliko vredni, ker so jim tako dragoceni in vse je fajn, se tudi jaz tako delam z njimi, ampak če vam na koncu propadejo ali pa se vam pokvarijo, se vam jih kaj zaredi ali pa jih na koncu vržete stran, zlijete stran, je bilo vse za manj. Tako da vsekakor je za premisliti, ali se vam splača imeti in
Meni osebno je sicer ogromno vredno to, da mi na Dolenjskem imamo vrt, stanujemo zraven gozd, da smo v dost taki stran od kakšnih industrij in tako, tako da imam res ogromno možnosti in meni je pomembno, da jaz destiliram zato, da imam svoje hidrolate, da vem, kako sem vzgajala ono rastlino, da vem, kje je zrasla, da vem, kakšne je kakovosti, da vem, da ni bila špricana, da ni bila gnojena z nekimi svinjarijami. Ne? Meni to je pomembno. Ampak še vedno pa je za premisliti, ali se vam mogoče nakup hidrolata bolj splača, kot pa nakup destilatorja, a ne? Pač na koncu, tako kot sem rekla, mora biti neka finančna, finančno se pač mora izdeti. Naslednje vprašanje je bilo tudi zelo dobro, kako velik destilator kupiti. Torej, dejte razmišljati, koliko boste imeli v osnovi, to pomeni večinoma, večino časa, koliko rastlinskega materiala boste imeli. Ja, kaj to pomeni? Torej, če govorimo recimo o naših steklenih, se odločate med 2-litrsko in 5-litrsko bučko. Če imate vi vrt, pa imate na vrtu malo timijana, pa malo rožmarina, pa malo sivke, pa malo materine dušice oziroma ne vem, malo origana, malo, torej vsega pomal in mislite, da bi 2-litrska bučka bila večinoma polna in da bi to zadostovala, 2-litrska bučka pač je... ne gre na težo, ampak morate nekako volumensko predvidevati, potem vam svetujem, da kupite 2-litrsko. Dobro je, da je bučka čim bolj polna. Torej, slabo je za destilacijo, da je bučka na 3/4 prazna, zato ker se dela refluks in izgubljate eterično olje. Torej, fajn je, da je bučka polna. Torej, če bo to večinoma 2-litrski vam zadostoval, kupite 2-litrskega. Če imate pa vi več rastlinskega materiala, pa tako, kot sem na začetku omenila z unim svojim smiljem, ko sem ga 4-krat destilirala, prenaporno je. Če boste vi, če imate vi 3 grme sivke, ki vemo, da se blazno razraste, pa če imate 3 grme rožmarina, ki je tudi kar konkreten, pa boste imeli 2-litrsko bučko, pa boste morali po 3-krat, 4-krat, 5-krat destilirati, je enostavno preveč naporno in ni več lušno in ni več uživancija in ni več sproščanje in v tem primeru vam toplo priporočam, da vzamete 5-litrski komplet. A ne? Torej vedno glejte v osnovi, koliko potrebujete velikost v smislu, koliko rastlinskega materiala imate. Je pa ta prednost, ki sem prej omenila, ne, se pravi, če vi kupite 2-litrski komplet in potem zgruntate, da na vsake toliko, pa vi imate, ne vem, mogoče imate sivke več, ali pa dobite, ne vem, greste nekam pa naberete več materiala, ali pa dobite tako, kot jaz, ko sem dobila smil, pa enkrat na vsake kvatre vam ta 2-litrska bučka ne zadostuje, lahko kupite 5-litrsko in se jo naštima, se jo pač da v isti komplet destilatorja, torej samo 5-litrsko bučko namesto 2-litrsko nadomestite s 5-litrsko na isti komplet in to funkcionira. Ampak ne, to ne bo potem vsakič, a ne? Ker komplet je prilagojen temu, da je ali 2-litrski ali 5-litrski in ta vaša 2-litrska bučka se vam lahko zgodi, da ne bo dovolj vode, da boste vi morali vmes dodati vodo, zato da bo še čez celoten rastlinski material, da bo pač vse voda ven pobrala. A ne? Tako da, če veste že od začetka, da bo rastlinskega materiala več, kupite 5-litrsko. Če veste, da ga imate bolj malo, par pesti, kar pač sproti naberete, nego to 2-litrski komplet. Kakšni grelci so primerni? Torej, jaz lahko predvsem za steklo povem. Steklo je ali električna plošča ali steklokeramična plošča ali pa seveda tudi ogen, a ne, torej plin, karkoli od tega gre, torej tisto, kar vam najbolj ustreza. Jaz večinoma delam kar na elektriki, ker tukaj je slučajno slika, ko sem na balkonu destilirala, ker je bilo slabo vreme, ampak večinoma destiliram na vrtu in kukor je zunaj, kukor je odprto, če popiha, vam un plamen zna precej neenakomerno segrevanje dati, tako da meni iz tega razloga pač elektrika ljubša, čeprav sicer bi imela raj plamen, ampak se mi zdi malo manj praktičen za ta namen. Zdaj, kar se pa tiče drugih destilatorjev, pa mogoče boljš, da kje druge pogledate, ampak vem, da bakren destilator se večinoma dela na ognju, tako da samo dovolj močen mora biti, ne, to pa morate vedeti. Če ni dovolj močen, ni dovolj energije, ni dovolj vretja vode in večje refluksa in vse skupaj je počasnejše, tako da mora biti dovolj zmogljivo. Za kakšne rastline je primeren steklen destilator? To je bilo še vprašanje za vse rastline.
V steklenem destilatorju lahko izvajate ali parno, ali vodno, ali kombinirano destilacijo. Se pravi, parna je to, kar vidite na sliki, v zgornji bučki je rastlinski material, spodaj je voda, ki se opari in v bistvu gre skozi rastlinski material in sabo pač potegne te hidrofilne, torej vodotopne molekule. Lahko bi bila vodna, kar pomeni, da bi bila zgornja bučka prazna in bi ves rastlinski material dala v vodo od spodaj. Lahko je kombinirana, torej imam oboje. Torej, drugače pa katerkoli rastlinski material, jaz v bistvu destiliram vse, kar imam na vrtu, vse od, tukaj vidite ognjič, pelargonija, rožmarin, smil, sivka, lavandin, origano, materina dušica, timijan, lovor, žajbel, pelin, kaj sem še imela, v glavnem, ni da ni, a ne, vse načeloma destiliram, ni nič tazga, da bi rekla, da ne. Izogibam se, nisem še destilirala smol, zato ker mislim, da bo mali izziv potem to ščistiti, namreč bi bilo treba ali z oljem ali pa z alkoholom, tako da tega se še nisem lotila, večinoma ostalih stvari pa ogromno. Na hitro so še o donosu, v smislu kaj pričakovati, torej o donosu smo drugače že govorili, ne o česa je odvisno, sem vam pa tukaj dala dva primera, zato da mačkan vidite, ko govorimo o dvolitrskem destilatorju, kaj lahko pričakujete. Torej, vse je odvisno od rastline. To je glavna stvar, torej koliko ima rastlina teh hlapnih spojin snovi v sebi, od tega je odvisno, koliko eteričnega olja bo rastlina dala od sebe. Seveda tudi kdaj jo naberete na vse to, kar smo povedali že prej. Torej, tukaj imate naštete recimo kamilca, melisa, smil, so rastline, ki dajo zelo malo eteričnega olja, potem imamo lavandin, sivka, rožmarin, ki dajo precej več eteričnega olja. Torej, če si pogledate slikco, na desni strani imate, torej takole je videti destilacija kamilce, vse je modro, to je prava kamilca oziroma nemška kamilca, se pravi, vidite, koliko je eterike, ne? Zelo, zelo malo, torej ta en, kaj, dober milimeter je eterike, še vedno sem jo ločila, sem delala separacijo, ampak to je pač res tako minimalna količina, ampak zato, ker dejansko kamilca od sebe minimalno da. Samočka, nekaj sem hotla povedati, kamilca, malo eterike, ne pa mi je ušlo. Škoda, nekaj sem hotla še povedati. V glavnem kamilca da zelo malo, še vedno sem delala separacijo, ampak pač je to res ena taka minimalna. A ja, evo, super. Se pravi, to je iz dvolitrskega destilatorja, se pravi dvolitrske bučke, v katero sem dala samo cvetove. Če se spomnite prej, a ne, ko smo govorili o tem, da je fino dati v bučko samo tisto, kar daje eteriko, torej jaz sem prepričana, da če bi dala tukaj noter celo kamilco, torej celo rastlino v dvolitrsko bučko, da bi bilo teh cvetov na koncu še vedno toliko malo, da najverjetneje ne bi dobila nič eteričnega olja. Torej jaz sem eterično olje tukaj dobila izključno zato, ker sem v bučko dala samo cvetke. Nočete vedeti, koliko časa je trajalo, da sem nabrala. Cela družina je bila aktivirana zato, da smo nabirali kamilco. Ok, potem pa lahko pogledate na levo sliko, torej tukaj je pa slika, ko sem destilirala sivko. To sta bili dve destilaciji zaporedno, se pravi, to sta bili dvakrat po dve dvolitrski bučki. Ampak tole je veliko eteričnega olja. Ne vem, če imate občutek, ampak tole je, računam, tole je ene 15 ml, mogoče kakšen mililiter manj, ampak veliko, precej več kot 10 ml, ene 14-15 ml eteričnega olja, kar pomeni recimo, da jemo reči 7 ml na dvolitrsko bučko. To je zelo veliko. Če se prej spomnite, ko sem omenila, ko je Katja, ta moja prijateljica, nam dala informacije, je rekla, sivka Rosea je dala iz ene kile, torej ona govorila o kilah, iz ene kile 7 ml, sivka sorte Vera je dala 12 ml, lavandin je dal pa 23 ml. Torej, jaz sem dobila, koliko sem rekla, 7 ml, ona je dobila iz ene kile, recimo Rose je tok,
Jaz sem dobila pa iz dvolitrske bučke. Jaz sabo nimam dnevnika, jaz drugače vodim dnevnik, imam vse te stvari napisane. Jaz vam ne znam povedati točno, koliko je to v teži, ampak kila in volumen liter in kila niti slučajno ni enako. Mislim, da bi to bilo, računam, ne vem, mogoče ne 500 gramov sivke. Ne vem na pamet. Tako da tole je zelo, zelo, zelo lep donos. In o tem sem vam govorila na začetku, ko sem rekla, da smo primerjali s prijateljicami, ko imajo bakrene destilatorje, oziroma si tukaj ste tudi imate nekatere bakrene destilatorje. Dajte povedati, koliko ve dobite no, iz kakšne rastline ven, pa seveda dajte napisati, kakšno, koliko velik destilator imate, ne, ker pač seveda od tega vse odvisno. Se pravi, tole je meni fantastičen donos, mislim, to je dvolitrska bučka, to morate vedeti, da to je mejhno, ne. Tako da sploh ne gre za zanemarljivo količino eteričnega olja, ampak še enkrat, zelo, zelo odvisno od rastline in pa zelo, zelo odvisno, kdaj jo naberete, pa kako hitro jo zdestilirate. Ok, torej še posebna ponudba za tiste, ki ste danes tukaj. Zdaj, če je med vami kdo, ki je pravzaprav že ve, da bo destilator steklen kupil in je danes samo prišel malo poslušati pa poiskati kakšno informacijo pa to, da odgovorim na kakšno vprašanje, na katero zdaj bom. In če se slučajno kdo pravzaprav je že odločen, na danes res, to je res prav posebna ponudba, glede na to, da zaključujem s tem in ne bom več prodajala destilatorjev. Torej, če se kdo od vas danes odloči in mi danes sporoči oziroma danes odda naročilo, vam bom dala tudi link, dobi 10% popusta, na katerkoli komplet si izberete, isto velja tudi za stojalo. Drugače pa glede na to, da je zdaj sezona in sem imela kar nekaj naročil, sem se dogovorila pri temu gospodu, da so nam dali 3% popusta, zato ker bomo imeli pač večje naročilo, skupinsko naročilo in sem se pač za ta popust uspela dogovoriti. Tako da, če potrebujete nekaj dni, da premislite, vsekakor premislite. Če je nekdo res prepričan, sem ful vesela za vas in evo, dobite 10% popusta, za une, ki pa še niste, si pa raje vzemte čas. Ne bo tisto, kar vas zdaj prepriča, bom pa zdaj takoj kupila, ne, tale destilator, ne. Dejte premisliti, dejte pobrskati po internetu, dejte poiskati informacije, dejte še koga vprašati, še enkrat destilator kupujete samo enkrat v življenju. Zato je res pomembno, da kupite ta pravga. Tako da, naslednji teden moramo dodati naročilo za destilatorje, zato, ker so v steklopihaški delavnici imajo pač na termine, kaj delajo in naslednji teden bojo pač še z destilatorji se ukvarjali, kar pomeni, da tisti, ki zdaj naročite, boste dobili kar hmal, potem pa najverjetne ene tri tedne se ne bojo tega dotikali, ker bojo imeli druge stvari, tako da naslednja runda vprašanje, kdaj bo. Torej, naslednja runda bo po normalnih cenah, takih, ki so na internetu, in računajte, da bo začakati, težko vam rečem koliko, ampak ponavadi je začakati tam 3 do 4 tedne, odvisno koliko so zasedeni v steklopihaški delavnici. Tako da, če ste kukar toliko že odločeni, pa rabite samo še malo prespati, pa mogoče me kaj vprašati ali pa kaj pobrskati po internetu, dajte zdaj čez praznike to narediti, pa mi čim prej naslednji teden javite, zato da dam jaz naročila naprej. Ok, ekola. Prišli smo do konca teoretičnega dela. Bom odgovarjala tudi na vprašanja, sem pa mislila vam pokazati še dva filmčka. Samo malo, ekola. Jaz upam, da se tole vidi. Se pravi, tole je destilacija kamilce, seveda ne bomo gledali celoten proces, tole je še dokaj na začetku destilacije, ampak to, da vidite, kako v bistvu že te prve kapljice hidrolata in eterike obarvajo in takole pa izgleda, ko se tole spremlja in ko se sedi zraven in ko se meditira. Torej, vse to, kar vidite, je eterično olje, torej samo eterično olje, ima modro barvo zaradi kamazolena oziroma hamazolen je po slovensko, torej to je bila kamilca in ta del, samo dala nazaj, ne,
ta del, to je hladilnik. A ne? In to je to, kar sem prej vam govorila, da je ta cev noter, po kateri teče ta hidrolat in eterično olje, medtem, ker ta del ob strani je pa v bistvu napolnjen z vodo, ki hladi. In tukaj, pravzaprav, ko sem prvič destilirala kamilico, sem šele jaz videla tudi, kako težko je eterično olje spraviti z destilatorja. Torej, to je vse modro. In ko sem jaz to optimistično se lotila tega z navadno milnico, sem šele pri kamilci videla, da eterike sploh ne spravite z milnico dol. Namreč pri drugih, še dobro, da je bilo to dokaj na začetku, ampak pri drugih eteričnih oljih, kot je, ne vem, sivka, rožmarin, se tega ne vidi, zato ker je eterika skoraj prozorna, ne? In teh mini kapljc, ko vi pomivate in je to od vode, vi ne ločite, a je to mini kapljca eterike ali je mini kapljca vode, ne? Tako da jaz sploh vedela nisem, da se z milnico dobro ne spere, tako da zdaj si pa predstavljate, da je to treba sprati z alkoholom. Torej, tukaj je dosti enostavno to narediti, medtem ko pri unem spiralnem, je to precej bolj zahtevno. Ekole, gremo nazaj, pa še en filmček. Da ga najdem. Evo ga, tole pa še una sivka, ko smo jo prej tudi gledali, da vidite, to je v bistvu samo ta del. Ampak lahko vidite hitrost kapljanja, torej takole kaplja, s tako hitrostjo kaplja hidrolat in tokle, kakor vidite, tam je v bistvu eteričnega olja. No, malo ga je šlo tudi noter. Evo. To pa pride čistis na začetku, ko v bistvu izpodrine v njih uno eno kapljico, ostalo je pa. Evo. Tako da tokle je eteričnega olja od sivke. Meni se zdi to za 2-litrski destilator fantastičen rezultat.